Best for soil. Solarizacia. Praktične informacije. Hola, me llamo Miguel y trabajo en Almería, en el sur de España. Pozdravljeni. Ime mi je Miguel in delam v Almeri na jugu Španije. Tukaj je solarizacija bolj pogosta in v tem videu Best for Soil boste izvedeli kako in pod kakšnimi pogoji ta metoda deluje. Solarizacija tal je metoda dezinfekcije tal s ciljem zatiranja bolezni. Njen cilj je, da pred sajenjem zmanjša inokulum patogena v tleh. Končni cilj pa je ekonomsko zmanjšanje bolezni za vsaj eno sezono. Solarizacija tal pomeni pokrivanje tal, ki so dovolj navlažena, s prozorno in tanko polietilensko ali posebno plastično folijo, za vsaj 4 tedne v tistem obdobju leta, ko so sončno sevanje in temperature najvišje. Ti pogoji so nujni za uspešno solarizacijo, zato ta metoda ni primerna za uporabo v vseh evropskih regijah. Solarizacija je lahko učinkovita v območjih s sredozemsko klimo, kar so vroča in sončna poletja. Tam je najbolj primerno obdobje za dobro izvedeno solarizacijo med junijem in avgustom. Zanimanje za solarizacijo se je začelo, ko so pridelovalci in drugi strokovnjaki opazili, da plastična, mulčena tla dosegajo više temperature kot nemulčena. Spraševali so se, ali bi lahko to zvišene temperature zadostovalo za zatiranje patogenov, ki obstajajo v tleh, zlasti na intenzivno obdelanih tleh. V ta namen so bili zasnovani pogoji, ki so blizu pasterizacije, in sicer tako, da so zgornje sloje zemlje namočili in segrevali sončnim sevanjem. Temperatura, ki je bila v poletnih mesecih dosežena na osončnih tleh v sredozemskih območjih, je lahko za večino rastlinskih patogenih glist in gliv smrtna. Najvišje temperature nad 45 stopinj Celzija običajno dosežemo na globini 20 cm, kjer živi večina patogenov. Tako lahko ta metoda s toplotno deaktivacijo patogenov zniža raven inokuluma v tleh. Toplotno smrtonosni učinek solarizacije se lahko kombinira z organskimi spremembami. To se imenuje biosolarizacija in nakazuje na dodajanje organskega materiala v tla pred dodajanjem vode in pokrivanjem s plastičnim mulčem. Biosolarizacija združuje prednosti solarizacije s tistimi, ki so značilne za razgradno organskih snovi, torej proizvodno za patogene smrtno nevarnih biokompozicij, povečanje nepatogenih mikrobnih skupnosti in druge izboljšave povezane z zdravjem tal in gnojenjem. Prednosti solarizacije so večje, če jih kombiniramo z organskimi dopolnili. Živalski gnoj, zeleni gnoj, ostanke poljščin ali biofumigacijske posevke lahko uporabimo kot vire organskih snovi. Obstaja veliko primerov učinkovitega zatiranja patogenov v tleh z biosolarizacijo in solarizacijo. V laboratorijskih in terenskih poskusih so bile gliste in plesni dodobra preučene. Nekaj primerov so fuzarioza nageljnov, melone, paradižnika ali kumare, gniloba plodov paprike in pritlehna trohnoba paradižnikovega stebla, meloidogine incognita, koreninska ogorčica, verticillium dalije, bela noga krompirja, plutavost paradižnikovih korenin ali žitne koreninske ogorčice.